Te kontije, ki zdaj izdelujemo, se kar precej razlikujejo od nekdašnjih, kaj so jih nekdaj delali. Delali so se bolj kontije s takim materialom, ki so res zrasli, ki so bili na kmetijih. So imeli kakšne ovce doma, kakšne koze, porane so imeli doma, to so se uporabljali za perute, ali pa so imeli mogoče kakšne, tisto pa že malo bolj gospodsko bilo, kakšne krave, pa so jim pač rogli ostali ali pa kaj takega. V glavnem, kontije so se res delali s takšnim materialom, ki so bili doma na kmetiji. To so bili čisto vsi naravni materiali in tudi te naravne materiale še mi zdaj uporabljamo. Zdaj se res kurentije malo drugače uporabljajo. Kak si stranka zaželi takšno kurentijo, mi jo probamo ugoditi in naredimo kurentijo tak po meri, bolj po željah, kar je pač v naši možnosti.